Živijo korona počitnikari, vse, ki radi kdaj kaj opravite zadnjo minuto, naj spomnimo, da je danes zadnji dan za vpis na izbrano srednjo šolo in vpis v dijaški dom. Že čez teden dni bodo učenci prve triade ponovno zakorakali v razrede, devetošolci pa 25. maja. Vsi drugi, torej učenci od 4. do 8. razreda, boste šolsko leto končali nadaljavo. Vse nas zanima, kako bo videti pouk naslednji teden, saj se boste vsi učenci morali nekateri pravil držati tudi jeseni, ko bo pouk, to že vemo, malo drugačen, kot smo ga vajeni. Umivanje rok že obvladate, razdaljo metra in pol tudi. Nacionalni inštitut za varovanje zdravja šolam sicer tudi priporoča, da na hodnikih in v učilnicah pripravijo talne označbe za vzdrževanje ustrezne razdalje. Prihod staršev v šolo, če to res ni nujno, ni zaželen. No, da bomo dobili še več informacij in predvsem odgovorov na vaše vprašanja, pa je v posebnem studiu zdaj z nami eden od pomočnikov ministrice za izobraževanje, državni sekretar Damir Orehovec. Pozdravljeni. Začniva z vprašanjem, koliko učencev prve triade in koliko devetošolcev bo lahko v eni učilnici, ko bodo šli v ponedeljek v šolo? Ja, najprej lep pozdrav vsem učencem. Seveda bi rad povedal najprej to, da je zelo pomembno, da ko bodo učenci prišli v šole, da bo za njih varno. In zaradi tega je tudi zdravstvena stroka torej pripravila določene navodila, ki jih bo treba upoštevati. Prvo pravilo je predvsem to, da naj v šole pridejo samo otroci, ki so res zdravi. Druga stvar, ki je pomembna, da skrbijo za osebno higieno, higieno kašlja in pa seveda, da se trudijo tudi vzpostaviti distanco, predvsem tisti, ki bodo prišli v šole in so v devetih razredih. Seveda je zelo pomembno tudi naslednje navodilo, da bomo sposobni vzpostaviti torej varno okolje, bo potrebno organizirati pouk tako, da bodo v manjših skupinah. Tako za prve, torej učence prvega vzgojnega izobraževalnega obdobja, kot tudi za učence devetih razredov, bodo to skupine do 15 otrok. Tukaj je zelo pomembno poudariti to, da se te skupine med seboj ne bodo smele mešati. In pa seveda, da bodo ves čas pouka izvajali pouk v eni učilnici. Torej, tudi med odmori se prijatelji med seboj ne bodo mogli videti, kaj pa malica in kosila? Ja, zdaj nekako smo si zamislili tako, če je le možno, da se malica izvaja v učilnicah, za kosila bo pa seveda se to dogajalo v šolskih jedilnicah in treba bo pa seveda poskrbeti za to, da se skupine ne bodo mešale. Verjetno se bodo učenci videli, ampak samo na daleč. Bodo učenci imeli enak urnik kot pred zaprtjem šol, bo poudarek le na nekaterih predmetih, jih bo manj, recimo kaj šport? Ja, jaz mislim, da bodo imeli torej vse ure, ki so na predmetniku, s tem, da bo pa urnik mogoče malo drugače potekal, kot je preden so šli v šole. Lahko se bo tudi zgodilo, da bodo kaki učenci, ki so bili recimo zdaj v prvem A, pa prej v prvem B, da bodo tudi znotraj iste skupine. Učencem prve triade ne bo potrebno nositi mask, kaj pa devetošolci bodo morali prinesti s seboj? Ja, tako je. Torej, učenci prve vzgojno-izobraževalnega obdobja ne potrebujejo mask, ker tudi je to torej ni priporočljivo. Za učence devetih razredov pa je torej fino, če jih imajo, predvsem v tistem času, ko se bodo gibali po šoli. Znotraj skupine jih sicer ne rabijo, ampak če želijo, jih pa lahko tudi imajo. Seveda naj jih prinesejo s seboj, če le možno. Ja. Torej, kakšne, ki so jo celo sami izdelali. Tako, ja, seveda. Torej, rekli ste, da otroci naj pridejo v šolo zdravi. Kako pa bodo šole vedele, da je učenec zdrav, da ni bil v stiku z okuženim, bodo morali prinesti kakšno potrdilo? Ja, nekako zdravstvena stroka si je zamislila, da bodo ob vstopu v šolo, bo potreba podpisati eno izjavo, ki zagotavlja, da v zadnjih 14 dneh torej otrok ni bil bolan. Kaj pa šolski avtobusi? Bodo vozili, javni prevoz se je že začel, kako bo s tem? Ja, tako kot ste verjetno danes slišali, se je danes aktiviral javni prevoz in verjetno v istih, torej pod istimi pogoji se bo tudi aktiviral prevoz šolskih avtobusov. Seveda to bodo šole skomunicirale z občinami. Kaj pa, kdaj bodo mladi spet lahko začeli obiskovati treninge? To jih zelo zanima in vse dodatne dejavnosti. Ja, to je vprašanje, na katerega ta hip težko odgovorim, ampak nekatere aktivnosti, kot vemo, so se že sprostile. Najboljše, da počakajo, recimo, če gre tukaj za klubsko dejavnost, da jih klubi povabijo. Seveda je pa že zdaj dovoljeno
torej rekreiranje, gibanje, teki, kolesarjanje, tudi tenis, ne. Skratka, kdaj bo pa vse, pa težko rečem. Skratka, v šolah tega ne bo najbrž, bo pa seveda veliko gibanja, kar se pa tiče klubov, pa bo vsak klub sam presodil, odvisno tako, kako se bodo sproščali ukrepi. Na naši gledalci so zelo jih skrbi, ker bi radi vrnili vse, kar so si v šoli sposodili, torej v knjižnici, učbenike iz učbeniških skladov, torej jih bodo zadržali do septembra. Ja, poglejte, zdaj še potrebujejo, ne? Saj se še dogaja zaključevanje oziroma ocenjevanje. Potem bo pa seveda vsaka šola pač presodila sama, kako bo ravnala. Ne? Zdaj, glede na to, da tisti razredi, ki bodo v jeseni nadaljevali, torej na istih šolah, bodo morda na začetku šolskega leta jih še potrebovali, pa bodo zamenjali z novimi, mogoče potem v mesecu septembru. Če pa prav razumem, v sredo oziroma v četrtek bo pa dokončno jasno, ali res v ponedeljek učenci odidejo v šolo. Ja, konec tedna bo vlada na osnovi priporočil zdravstvene stroke se odločila, ali se 18. odprejo šole ali ne. Torej najprej bodo stopili najmanjši, potem teden kasneje pa še devetošolci. Najlepša hvala, gospod Orehovec. No, naši gledalci imajo še zelo veliko vprašanj, zato bo v sredo v posebni oddaji Infodroma takoj po Izodromu na nje odgovarjala tudi ministrica za izobraževanje, znanost in šport Simona Kustec. Še vedno velja, da nam na e-naslov infodrom@rtvslu.si, Snapchat Infodrom ali Instagram @tvinfodrom pošljite sporočilo o tem, kaj vas zanima ali pa svoje mnenje o koronašolanju.